Usoda bodočega muzeja kljub temu še zdaleč ni negotova. Načrtovano ureditev muzeja je občina zdaj razdelila na več sklopov in se prijavila na decembrski razpis kulturnega ministrstva za sofinanciranje projektov na področju kulturne dediščine, pojasnjuje škocjanski župan. Da bomo poskušali vsaj del te stavbe urediti, spodnje pritličje, da bi sanirali to vlago, da bi sanirali temelje in preuredili vsaj spodnji del. V Škocjanu se nadejajo, da bodo na razpisu pridobili polovico potrebnega vložka za začetek gradbenih del. Nekako ocenjujemo, da bi 120 tisoč evrov pridobili, 120 tisoč lastnih sredstev, da bi ta del poskušali do te mere spraviti, da bi vsaj nekako začeli z prenovo. Rezultate razpisa pričakujejo sredi leta. Celotna ureditev Knobljaharjevega muzeja v Starem župnišču, občina je namreč s tamkajšnjo župnijo sklenila pogodbo o 25-letnem programskem upravljanju objekta, je ocenjena na približno 800 tisoč evrov. Kjer se boje celovito prenovo za ureditvijo okolice in tudi samo postavitvijo pač razstave in replik, to, kar ima etnografski muzej Ljubljana in vse te zadeve z replikami bi prinesli v Škocjan, v ta muzej. Kdaj konkretno bo Knobljaharjev muzej sprejel prve obiskovalce, je trenutno še preuranjeno napovedati. Jaz upam, da to se bo zgodilo tam v letih 2020-2021, bodimo optimistični. Veliko priložnosti, tako za občino, predvsem pa za domače vinogradnike in druge lokalne ponudnike, v Starem župnišču ponujejo tudi kletni prostori, ki bi jih lahko uporabili ob različnih prireditvah ali v protokolarne in promocijske namene.